V Žužemberku se je pred dvema letoma zaradi obilnih padavin sprožil plaz na delu lokalne ceste, ki vodi z državne ceste do mostu v Žužemberku, zasul pa je del kozovca in del cestišča. In ker smo po dveh letih nekako uspeli dogovoriti komisijo na državi, da bo tudi del sredstva sprostila za ta namen, mora občina tudi nekako glede na zakonsko podlago ta sredstva dejansko nameniti, ki jih ima v samem proračunu. Višina proračunske rezerve za odpravo posledic naravnih nesreč znaša dobrih 49 000 evrov, od tega bodo glavnino, več kot 47 000, namenili obnovi omenjenega plazu na cesti na Loko. Dodatnih 10 000 pa bodo zagotovili še iz postavke urejanje gozdnih cest. Vrednost sanacije je sicer ocenjena na več kot 400 000 evrov, razliko pa naj bi v dveh letih zagotovila država. Sanirano bo odvodnjavanje iz državne ceste in pa tudi del iz lokalne ceste in pa do same Krke in na zadnje seveda tudi oporni zid, tam kjer je plaz poškodoval zemljišče in tudi del cestišča. Župan je svetnike seznanil tudi z donacijo podjetja Keko Oprema. S tem denarjem bodo začeli urejati odsek Dvor Sadinja vas na cesti Dvor Brezova Reber Prečna. Gre se za približno 20 000 evrov sredstev, to je za izvedbo projekta. To pomeni projekt do gradbenega dovoljenja. Na tem odseku lokalne ceste so neurejene bankine in zaraščene brežine, prav tako ni urejeno odvodnjavanje, zaradi slabe površine pa je oteženo tudi njeno vzdrževanje.